Naredi tisto, kar čutiš, da je prav. Verjemi, da zmoreš in si že na pol poti do cilja. Vse, kar se moraš odločiti, je kaj storiti s časom, ki nam je dan. Tvoj čas je omejen, zato ga ne zapravljaj. Dobro jutro, spoštovani gledalci, cenjene gledalke, in naš čas bomo tudi v današnjem torkovem dopodnevu namenili vam z merico dobrega, kjer vam bomo namenili obilico zanimivih in koristnih informacij in nasvetov. V naši in vaši družbi bodo Alojz Stražar in Brigita Hrovat iz poletnega gledališča Studenec, iz Zavoda za kulturo, mladino in šport Litija bo nekaj več o Tačkovem festivalu povedala Mateja Sladič-Vozel in življenje se nikoli ne ustavi, a mi se lahko osredotočimo nase, globoko vdihnemo, si naberemo novih moči in na svet pogledamo z drugačnimi očmi. Ena takih je naša gostja v kuhinji, ki jo zagotovo že poznate. Rebeka Kupec bo v kuhinji pripravila odličen zdrav veganski obrok. Iz kulturnega centra Delavski dom Trbovlje pa bomo gostili njihovo VD direktorico Majo Hvala. Marko nam bo predstavil športni pregled zasavskega dogajanja v preteklem tednu, tako da je veliko razlogov, da ostanete v naši družbi, v družbi Merice Dobrega. Za prijeten dan oziroma za tisto dobro torkovo jutro pa naj za začetek govori glasba. Dobro jutro, življenje, lahko noč negativa, kaj bo jutri, ne vem, a ta moment tukaj šteje. Noge so lahke, v zraku ljubezen, naj me odnese noč, naj le nosi. Levo in desno so znani obrazi, ki me poznajo v srcih. Aj, da bi dal vso moč,
Pojutro se dan pozna in pomembno je tudi, kako začnemo jutro in sicer s kakšno hrano ga začnemo. Kot ste vajeni v Merici dobrega, vsak torek začinimo tole jutro z dobro hrano in tako bo tudi danes, ko imamo v kuhinji v moji družbi Rebeko Kupec, sem prav povedala. Rebeka, dobro jutro. Dobro jutro. Rebeka, je res, da je pomembno, kako začnemo jutro, s kakšno hrano in kako jo pripravimo? Ja, treba je zjutraj definitivno nekaj pojesti, ne, najprej. Mnogi se mi zdi, da sploh v Sloveniji smo navajeni, da zajtrk kar malo preskočimo, ne? Uh-huh. Ampak vse en je pa fajn zjutraj pojesti nekaj, kar ni mogoče preveč težko za želodec, da ima nekaj vitaminov, mineralov in pa da je pač zraven nekaj svežega, ali sveže sadje, ne? Ali karkoli podobnega. Tako da ja. No, sama se ukvarjaš, bom rekla, s posebno vrsto kuhanja. Se ukvarjaš z kuhanjem ljubiteljsko ali to delaš vsakodnevno, profesionalno? Kako je s tem? Jaz se s tem predvsem ljubiteljsko ukvarjam. Šla sem v vegansko kuhinjo, ker sem tudi sama veganka, ampak nekako mi je veselje, no, da vsak dan kaj dobrega pripravim. Vedno je bilo tudi pri nas tako doma, da nismo vnaprej pripravljene hrane kupovali, ampak smo radi kuhali iz osnov. Ne? Tako da to je nekako stalo men in ravno zaradi tega, no, rada poskusim tudi kakšen nov recept, imam pa rada tiste tradicionalne. To se pravi, da kuhaš tudi tradicionalne jedi? Ja, ja, seveda. In danes bomo eno pripravili, ne? No, in kaj bomo danes skuhale? Danes bomo naredili grenadirmarš. Zdaj za Savci se mi zdi, da ga že vsi poznajo, tudi mlajši, predvsem na račun teh kulinaričnih festivalov, ne, ki so zdaj kar aktualni tukaj v naši regiji. Grenadirmarš je v bistvu jed iz praženega krompirja pa iz testenin. Zdaj stara je že kar zelo, no, ta jed in k nam so jo najbijo prinesli, no, po eni zgodbi nemško govoreči delavci, ki so delali takrat v naših tovarnah oziroma v rudniku. Je ena od tistih najbolj preprostih osnovnih jedi, ki je bila veliko krat na krožnikih, ne, ker včasih vemo, da pač v izobilju niso ravno živeli. To je v bistvu to. No. In veganska hrana, vse več ljudi se odloča za veganstvo. Zakaj misliš? Mi dve sva na začetku rekla, da se bova tikali, ne? Zakaj misliš, da se vedno več ljudi odloča za veganstvo? Jaz mislim, da predvsem zaradi tega, ker danes v delikatesah, kjer imamo na razpolago res toliko pač različnih vrst mesa ali pa drugih živalskih izdelkov, hitro opazimo, da če pretiravim, da če ponavadi pretiravamo, no. Zdaj težko se je včasih nazaj držati, ko vemo, da imamo pred sabo polne krožnike. In jaz mislim, da vsak potrebuje malo tiste pauze in po takšni pauzi se pa nekateri odločijo, da ne pridejo več nazaj, ne, v vse jedstvo. Mislim, da se tudi čez dalje bolj ozavešča, pač kakšen je vpliv živinoreje na okolje, če dalje bolj ljudje vidijo, da se ne gre samo za počutje, ampak tudi za splošno zdravstveno stanje, ne, ker vsi vemo pač, da težka hrana, kot so na primer mesni izdelki, zelo obležijo v želodcu, pa vplivajo pol še tudi na krvno sliko in tako naprej. No, ampak meso je vseeno potrebno za organizem in beljakovine in kako pa vegani nadomestijo beljakovine? S čim nadomestijo? Ja, beljakovin pač se v osnovi ne nadomešča kot takih, ampak so beljakovine v bistvu sestavni del tudi rastlinske hrane, tako kot so sestavni del živalske. Zato je treba pač izbirati takšna živila, ki so pač rastlinskega izvora, ampak dajo neko ugodno sestavo beljakovin, ki jih potrebujemo. Ne? Naprimer? Naprimer stročnice, nekatere vrste žit, tofu, izdelki iz soje, rastlinski napitki in tako naprej, s katerimi se da super nadomestiti marsikater živalski vir. Skratka, danes boš pripravila odličen topel obrok. Tako, ne? Je, ja. Vidim, da se že nekaj pripravlja. Ja. Še. Voda že skoraj vreje. Tako je, ja. Tako da, Rebeka, jaz se bom prepustila tvojim kuharskim sposobnostim oziroma tvojim mojstrovinam. Super. Zagotovo se še oglasim tekom oddaje k tebi, da boš našim gledalkam in gledalcem malce razložila, kako poteka priprava tvojega obroka. Ob koncu oddaje pa bomo zagotovo vsi skupaj poskusili, če nam boš dovolila. Super, ja. V redu. No, medtem preden odidem v studio, ker me že čakata moja naslednja gosta, pa predlagam, da si pogledamo, kaj so za nas pripravili v Delavskem domu kina Trbovlje.
V Americi dobrega, pa danes z mano v studiu prijetna sogovornika in sicer predsednik kulturnega društva Miran Jačkocijan Alojz Stražar. Dobro jutro, gospod Alojz. Dobro jutro. In pa seveda igralka in sodeluje z vami in v vašem društvu, gospa Brigita Hrova. Tudi vam prijetno in dobro jutro in seveda dobrodošli v naši družbi. Hvala, dobro jutro. Dobro jutro. Gospod Alojz, ste predsednik, kot sem že omenila, kulturnega društva Miran Jačkocijan. Kaj je pravzaprav vaše poslanstvo v tem kulturnem društvu in kako dolgo ste že pravzaprav predsednik? Ja, vprašanje je zelo enostavno vprašanje. Odgovor je pa malo težje. Kakšne je moje poslanstvo? Moje poslanstvo je tudi tako, da ko končamo sezono, že tako je treba razmišljati, kaj pa naprej. Ne? Če si nekje na vrhu tega društva, seveda je treba festival postaviti na novo, nove stvari, kaj bomo sami igrali, ne? Ali bo to spet neka komedija, ali bo resna stvar. Potem, katere gostovanje bomo vzeli, ali bo to opera, bo musical, bo kaj podobnega, koncerti tudi, ne? Pokratini koncerti. Mm-hmm. To ni tako, ampak to je samo načrtovanje, potem pa treba to vse izvesti, ne? In vse te niti peljati do samega zaključka. Sej, ni dolgo, ko smo bili pri vas tukaj, smo predstavljali lanskoletni festival, smo spet tukaj, tako se mi zdi, kot bi to 14 dni bilo od tega. Se skozi nekaj dogaja. Skozi se dogaja. Odlično. In je to kar pestro. Ja. To je moje delo, a ne? Uh-huh. In že prej ste omenili, da ste ljubitelj umetniškega življenja ali umetnosti nasploh. Kaj vam kultura pomeni? Ja, kultura mi ogromno pomeni, seveda. Jaz kulturo doživim takrat mnogo več, ko jaz nekam grem, ko grem v gledališče, ko grem v opero, ko grem na nek dober koncert, takrat jaz mi uživam, a ne? Uh-huh. Nekoliko manj pa, kot sam pripravljam te stvari, ker se skozi odgovoren, kaj pa bo, če ne bo tako, kot bi rad, da bi bilo. In to so take stvari, a ne? Pomeni mi pa seveda veliko, ja, lejte, jaz sem od majhnega, od 15. leta sem pri društvu, a ne? Uh-huh. Takrat sem začel prvič igrati in potem jasno, da mi kultura pomeni vse, poleg družine, a ne, ki je pa na prvem mestu, potem je pa kar takoj na drugem mestu pa še kultura. A ne? Uh-huh. No in seveda je to ohranjanje tudi neke naše kulturne dediščine in če se malce kronološko sprehodimo do današnjega časa, kako se je pravzaprav začelo, da je na tem mestu zgrajeno tretje največje pokrito gledališče? Mm-hmm. Začelo se je kar tako, se zgodi, a ne? Moj brat starejši, pri nas je 9 otrok nas je v naši družini. Bravo, čestitam. Ja, brat je začel takrat po vojni, to je bilo leta 49, a ne? Ko ni bilo nekjer pravzaprav kakšne kaj zabave, pa sploh ne za mlade, a ne? Ista, torej Stane, pa Tone, to drug brat, a ne? Sta se zmenila, da bi bilo dobro nekaj igrati, ampak nismo imeli ne dvorane, ne ničesar v bistvu. Uh-huh. In potem so zbrali te ljudi okrog, te mlade igralce, a ne? Takrat to so bili čisti amaterji, bomo rekli, a ne? Ampak tudi dvorane ni bilo. Ko so se naučili predstavo, so jo odigrali pod Kozovcem, pod enim toplarjem in takrat se je to pravzaprav prižgala ta luč, a ne, ker radi rečemo, 3 reflektorje so zagorela, ne. Ljudi bilo pa toliko, da niso vedeli, kaj so ponavljali, in parkrat so ponovili. No in to je bil tisti začetek, a ne. Potem je pa naslednje 2, 3, 4 leta je potem prevzel to vodenje moj brat, tretji brat, a ne, France. Takrat smo pa že igrali, jaz sem takrat igral, a ne, prvič, smo pa že igrali tako po vaseh, a ne, po Lukovici recimo, potem na Izlakah tudi, pa tako naprej, vse posod, a ne, v Mengeš in tako. In takrat smo dobili, pač tisto dobiš, a ne, da je to zate, da nekaj zate, za tvojo dušo in takrat se ta navdušenje se ti odcepi v sebe, tako, takrat naprej, potem. Ampak seveda, ko smo pa delali eno predstavo, ki je bila pač zgodovinska, ampak realno, brat je napisal, ta starejši brat, tak je začel režirati, ne, uh-huh. Je napisal potem dramo Bratova kri. In na tistem mestu, kjer je gledališče, tam se je zgodila ena tragedija, huda,
grozna, da je enega fantka so vrgli v ogen, Nemci, a ne, 13 let starega. In na tistem mestu, tam slučaj je tak, ne, da je bila ta zemlja unikogrešna, potem, in na tistem mestu smo potem zgradili to poletno gledališče od nič, od res od nič, ne, od razvalin, ki so bile na tistem mestu in danes je potem res, tako kot ste rekla, tudi mi rad podarimo, da to je tretje gledališče, pokrito gledališče, to je Portorož, pa v Ljubljanske križanke, pa naše gledališče. Potem pa že vaše. Ja. Sicer pa je znan vsej slovenski javnosti, da se v poletnem času ogromno dogaja. In kako bo to tudi letos? Ja. Res se dogaja, ampak vse to načrtujemo. Če načrtujemo nekoliko manj, se manj dogaja, če ne se pa več. Ampak letos imamo mi 70 let društva. Bravo. Ne? Ravno letos in smo rekli, da je potrebno nekoliko več, a ne? Čeprav nas to kar bremeni. A ne? Če sami delamo predstavo na tem odru, je potrebno, da imamo odr nekoliko več prostora, več časa za postavitev kulis in tako naprej, pa za vaje. A ne? Tako da s težavo potem damo v ta čas, a ne? Ker to je juni, julij, avgust deloma, a ne? Potem se pa konča. Mi imamo samo zelo malo časa, da postavimo na odr festival. A ne? Ampak skušamo tako strniti, a ne? Pa te vaje imamo potem v drugih prostorih, zato da lahko poteka festival na tem velikem odru. No, kako pa vidva sodelujeta, gospa Brigita, ste igralka, kako dolgo že sodelujete z gospodom Alojzom? In kakšna je vaša funkcija oziroma vloga v kulturnem društvu? Jaz sem v ta društvo prišla leta, prejšnje stoletje, 93. leta, ne, kot šepetavka. Ampak takoj naslednjo leto me je Lojze povabil, ne, in zdaj ta predstava, ki bo letos, je moja 24. Bravo. In to je res 24 let, vsako poletje tukaj, ne, ampak to je fantastično, ne, tako. Ni mi žal trenutkov, ne, teh lepih večerov, ki jih nadoživljal sem doma, ampak mi smo ena cela družina, kjer smo od majhnih otrok do starejših ljudi, ne, in smo med sabo zelo povezano in sem resnično... Kot ena družina. Kot ena družina, no, in sem resnično, Lojze, to večkrat povem, ne, zelo hvaležna, da sem del tega ustvarjanja, ne. Pa ste to po profesiji ali se to v bistvu ljubiteljsko ukvarjate? Ljubiteljsko. Odkril vas je Alojz? Ja, jaz prej v mladih letih sem igrala ročne lutke, ne? Aha. Tako da to mi je bil kar pol izziv, ja. Vemo pa, da je za vami ogromno projektov. Na katerega ste pa mogoče najbolj ponosni? Letos, ko praznujemo, a ne, smo v tem našem prostoru, ki je sicer manjši, a ne, smo predvajali vse te stare projekte, predstave, od Kekca do Dame z Maksima, Pod svobodnim soncem in vse te stvari. In ko to gledaš nazaj, sem ravno to vprašanje pri sebi postavil si, kaj pa je zdaj tisto za mene najboljše, a ne, pa najlepše, da mi je najbolj pri srcu? Težko bi se odločil, ne, ker kot za, jaz imam tudi dve hčere pa sina, a ne, raven tako, da veliko, kjer imaš pa rajši, vse imam rad, a ne. Tako da ja, seveda, Martin Krpan je bil odličen, a ne, tako verjetno bi kar postavil ga na prvo mesto, potem Pod svobodnim soncem, raven tako, tudi taka res veličastna zadeva in ko sem pripravljal takrat, se spomnim Pod svobodnim soncem, ko sem začel brati to, a ne, sem rekel, to bo pa v današnji čas, ker ljudje sam čakajo, da se bojo smajali, da bo komedija, da bo kar nekaj, ne? Kar nekaj, ja. Se je, ko to bo kriza. In če bo eden šel med predstavo domov, bojo šel vsi domov, sem se mislil takrat, ne? To sem sam, ko, v glavi. Samo, ker bereš ta tekst, ne, fantastičen tekst, sede v dušo in to te prevzame in to je bila taka predstava, preko 100 igralcev smo imeli na odru in no, to je tudi ena, ki bi jo postavil na oltar, bi rekel, našega delovanja. Ne. No in koliko sedežev je pravzaprav
pod... preko tisoč, a ne tisoč, ko smo zgradili to gledališče, je bilo 1001, tako da so rekli, 1000 je za obiskovalce, en je pa za stražarja, ne. Sam nikoli tam ne sedi, ne. Pa imate zagotovljenih dovolj parkirnih prostorov? Ja, to imamo, to smo kar se, smo se borili tudi več let za, tak prostor, za ta prostor, ne, ker tam je zelo prijeten prostor za, za, tudi za kmetovanje, ne, tisti prostori. In so vsi želeli, da bojo tam, kaj s tem, vsak bi rekel od, od teh kmetov sosednih, ne, da bi to obdelavali, to zemljo. Mi smo se pa borili, da bi to ostalo za parkirni prostor. No in smo dobili za eno luč, da je to res tako, da imamo kar dovolj parkirnega prostora. Res. No. In lani se je odvijala v bistvu prireditev Lepo je muzik, biti muzikant, prvi del, ne? Ja. Ker je bila predstava tako sprejeta med ljudmi. Boste letos v bistvu nadaljevali zgodbo. Lepo je biti muzikant 2 in kdo je v bistvu avtor te prireditve oziroma... Lejte, začeli se je tako, da je avtor Avstrijec, Avstrijca, ne? Andreas Brandstetter. Kako se je pa zgodilo to? On je želel, da bi Sašo Avsenik nekako bil akter te predstave, ne? To je neverjetno, to ne moreš, to si lahko sam misliš, a ne? Ja. Kako bo Avsenik, Sašo Avsenik ne more, prič ni v tem, v tem ni doma, a ne? Na druge strani pa kaj, on nima časa, a ne? No in je potem posredoval ta tekst, to, to besedilo, menedžer, ki je na Dunaj, in potem je Sašo Avsenik vendarle dobil ta tekst v roke, ne? Ker on to dobil v roke, je pa rekel svojemu stricu, a ne? Je rekel, daj ti to Lojzetu, ker smo prijatelji, Slavko Avsenik mlajši nam dela že vrsto let glasbo, a ne? Daj ti to Lojzetu, mogoče pa iz tega kaj rata, a ne? No in potem je te prenesel, ampak ker sem jaz to, ta tekst dobil v roke, takrat to je bil en dober prosti spis, ne? Sploh ni bilo dramaturško urejeno in tako naprej, da smo imeli kar velike težave, da smo to spravili na odr, ampak na koncu, kot ste vi že rekla, je bil fajn uspeh, a ne? Ampak, ko smo to odigrali, ta Andreas je bil nadušen, mogoče celo preveč, ne? In se pogovarjamo ob, takole ob kavi, potem na koncu, Slavko Avsenik pa midva. In sem rekel, Andreas, mogoče je bilo pa dobro, če bi v kakšne bližnje prihodnosti pa naredili nadaljevanje, ki je tak, veste, da je Avsenikova glasba je to vedno dobrodošla in tako, tako naprej. Pa tudi sama zgodba zanimiva, ne? Pa bi naredil, sem rekel, kdaj, kasneje pa nadaljevanje, ne? Jaz sem imel že v glavi, kaj bi mu svetoval, ne? In rekel, velja. To je bilo vse. Potem smo se rašli in se potem lansko leto dobimo, na spet pri meni na kavi, in potem pravi, lej, Slavko, Lojze, jaz imam to zgotovljeno. Konec. Naredil sem novo predstavo, halo, smo rekli, kako pa to je zdaj to, ne, ampak to vse v nemščini, veste, vse bo treba prevesti, tako da takrat je bo nemogoče reči, ja, v redu ali pa ne v redu. Tako da smo najprej prevedli, pa sem pa šele videl, kako je, tako da smo, je bila pač treba priredbo narediti, ne, ker to je malo drugače, ne, iz nemščine prevedeno k nam, je to ni več tiste sočnosti, a ne, malo drugače, bolj robato pride, a ne, tako da bo treba kar precej spremeniti, ampak vendarle imamo drugi del. Ki je pa nova glasba, popolnoma nove skladbe, potem zanimiva tema, drugačna tema, vse te fantje so dej nadaljevanje, ne, to se pravi ta ansambl fantov opet ali pa tetamici in pa Karl, ne, ker sta bila tudi prej že glavne vloge, da sta pa sploh glavne vlogi, a ne. Tako da potem fantje so vsi šli v nek biznis, vsak ima svoj, en ima od teh ansambla, ne. En ima že tavansko posredovalnico, to drug je igralec, to tret, kaj imamo še potem, skratka, fitness, ja tako. Tako, v to smer je šel, ampak v bistvu je pa te zgodbe, nove zgodbe je pa v tem, da so fantje takrat nehali igrati, so se pač sprli in je tista zgodba ga končana. Po 6 letih pa se zgodi, da hčerka od tega glavnega, od vodja ansambla praznuje rojstni dan in se dobijo, pa dobijo povabilo od same družine Avsenik, da, zato ker oni pač gojijo to glasbo, narodno zabavno glasbo, da so jim podelili priznanje.
No, in zato to je pa ta motivacija, da pridejo skupaj spet, igrajo in tako naprej. In na konc koncu potem še pride teta spet iz Amerike, ima denar, želi postaviti narodno-zabavni glasbi spomenik in kar se tudi zgodi, potem ga ne vidimo še, ampak Boga pa zgradila, ima pa denar. Skratka, vi, gospa Brigita, igrate teto Micic, sem prav razumela. Ja. Kako ste se našli v tej vlogi? Ja, mislim, da bo Lojze boljš povedal. Meni je zelo prijetna. Ne? V prvem delu super je bilo, ne? Cela predstava je bila super, ampak je Lojze povedal, ne, da bo to nadaljevanje. Sem rekla, tle pa mene ne bo, ne? Teta Mici je verjetno že umrla, ne? Ampak je še kako živa. Ne? Tako da se malo zaljub, ne? Tudi poroči se, ne? In sva sploh srečna. Kljub malim zapletom, ne? S tem Štirjem, ampak perfektna predstava. Srčno vabljeni. Se boste zabavali, pri nas je tudi krasen ambient, akustično. In ljudje tudi pridejo zaradi tega, ker se tam dobro počutijo. Mi pa tudi. Zagotovo. Neka pozitivna energija je vse skozi. In priprave potek so v polnem teku. Kaj ti premiera bo? Kdaj? Premiera bo 12. julija. Uh-huh. Letos je teden prej. Potem imamo pa vmes pa prosto in končamo pa tam 16. august. Yeah. Tako da bo 12 predstav. Pa še odprta generalka je pri nas vedno, tako 13 predstav se bo odvrtelo 13. v tem poletju. Ja. V kakšnem zaporedju pa? Vsak teden ali? Ja, vsak teden. Ja. Vedno bomo tako, vsak teden je. Ja. Enkrat imamo kakšno soboto prosto, včasih nedeljo. Uh-huh. Tako. Kaj pa drugače? Igravci, so to profesionalni igravci, razen nekateri, ko se najdete v tem, ali so to v bistvu ljubitelji odrskih desk? Prav profesionalci ne nihče. Prav vi poiščete igravce kot režiser. Ja. Jaz vidim, kje jih dobite? Kaj potrebujem za kakšno predstavo? Ja, redek je kdo reče, da ne bo, ali če je kakšen tehten razlog, da ne more, ampak v glavnem ne. Ne. V glavnem, vedno smo kar isti, a ne še kakšen je več. No, letos je dal, ta avtor je dal še enega igralca več, to je pa en kuhar, ki je Francoz sicer, a ne, in hoče to gostilno, ki je naša domača gostilna, spremeniti, a ne, v francosko kuhinjo in tako naprej. Tako, komično, fajn. Ja, drugač pa igralci so kar isti. Jaz sem vesel, no, da nihče ne reče, da nima časa, da ne more, čeprav je to velik breme za vse, ker moraš ti prilagoditi potem tudi svoj dopust, a ne, in vse te stvari, da pa ne govorimo o tem, da grem jaz na dopust, potem je 5 dni na konc sezone. Pa tudi, ki si ga pošteno zaslužil. Se ga zaslužil, ampak ne želim se ga bo tudi, ne vem, da bi šel za 14 dni, jaz skoraj nimam obstanka. Uh-huh. Čeprav imam morje rad, ampak spet ne toliko, da bi kar tam dol zapravil čas. Uh-huh. Kaj pa člani Avsenikove družine? So vam hvaležni? Ja. So, ne? Ja, zanimivo. Navdušeni so, no. Vsi so prišli, lansko leto so prišli na predstavo, smo se fajn potem na koncu sedli, pa tako naprej, ja, lahko bi rekli ne. Lahko, a ne? Ja. Ne dovolimo, da bi se to odločitava glasba na ta način, ali pa karkoli že, ali pa, če bi imeli mi slab ensambl, a ne, ki bi to izvajal to glasbo, bi upravičeno rekli, lej, mi se to ne dovolimo in tako naprej, ampak obratno. Bili so zadovoljni, veseli so bili, da to je. Zdaj smo se spet pogovorili, prej smo začeli, ne? Uh-huh. In so navdušeni, tako da sem tudi jaz lahko samo vesel, no, da nam zaupajo. Mi pa tudi vemo, da so nam oni to zaupali, da to so nam dali in da je to treba narediti spodobno, tako kot se to gre za tako glasbo. Uh-huh. Kaj pa vreme? Če vam vreme malce ponagaja, prireditev odpade ali je vse eno ali kako je s tem? Ne, to je pokrito gledališče. Uh-huh. Lansko leto smo dobili novo streho. Uh-huh. In če je kakšna huda nevihta, se prekine. Drugače pa, če pada rahu dež, pa ne moti. Je še pa malo, mogoče malo bolj prijetno. Ja. Ja, ni nobenega problema. Ne. To je zaščiteno, super. Uh-huh. Kaj pa mogoče ste že razmišljali, če vam tudi ta drugi del uspe, da bi šli pa mogoče v nadaljevanje, v tretji del?
Ne. Jaz ne razmišljam o tem, sploh ne. Lahko nas pa spet on preseneti, to je pa res. Ne. Ker ampak, je navdušen, ne, na to glasbo. Če že, a ne, potem ne bi šli, zdaj ne bi nadaljevali s tem, ker je ni dobro, da kar nadaljujemo to. Mi smo to vzeli zato, ker imamo tudi radi to glasbo, potem ta glasba se zasluži, da jo tudi skozi igro, a ne, postavimo zopet, na oder tako, to glasbo, ja. A ne. Jaz se spomnim nazaj, leta 83, ne, sem jaz takrat, ki sem bil še čistko rosno mlad in takrat sem dve leti prosil avsenike, če pridejo v poletno gledališče, da bi tukaj prinesli naredili koncert. Ne, dve leti. Ampak potem bi tu spet neko naključje, da je od Koširja Franca žena igralka in je prišla prinah nam nastopati, pa smo se potem zmenili, da smo pa prepričali najprej Franca Koširja, potem pa Slavka Avsenika, da so prinesli naredili koncert. In takrat je bilo prinesli 3000. Čez 3000 obiskovalcev na tem prostoru in smo delali 14 dni vse od krajevne skupnosti, sosedi, vsi smo delali tribune za stojišča in tako naprej. In takrat je bil fantastičen koncert in tega ne moram pozabiti. Sem nekako dolžen Slavku Avsaniku, ker je, še to moram povedati, ker jaz tudi nisem vprašal, koliko bo ta koncert stal. Koliko bomo mi mogli Avsenikom dati za ta koncert. Šele pol na večerje sem vprašal Slavka, sem rekel, Slavko, jaz nisem nič vprašal, koliko bo to stalo, ampak sem si mislil, če vse damo, ni problem. Samo, da je to ratalo, da je to za ljudi tle gor, da so bili presrečni ljudje. Ne? Pa je rekel, lej, Lojze, še noben društvo ni šel zaradi Avsenikov v Maloro, tudi ti ne bo šel. Ne? Sem rekel, super. No, je rekel tako, 70% je rekel, je vašega. 30 pa našega, a ne? To boste uradili vse iz Lipicarjem finančno in takrat smo mi začeli delati potem stopnice gor, potem vse te stvari, začel se je Orenk delati ta gledališče. To je bil tak zagon. A smo torej dolžni nekaj narediti za Slavka, a se nekaj spet nazaj po naših močeh seveda. V rokah vidim, da imata neko brošurco. Kaj piše tam noter? Veliko piše in nimamo toliko časa, da bi to prebrala, ne le vsega, ampak moram pa povedati, da imamo še kar nekaj, torej, festival se je že pričel, ne. Festival je bil začetek v Kartinski cerkvi, to je bil mešani pevski zbor iz Postojne in pa Goriški oktet Vrtnica. Čudovit koncert, čudoviti pevci, pa tudi sam ambient je fantastičen, tako da so prvič so bili v tem v prostoru. Dirigent Matjaž Ček je bil fasciniran, no, mislim, da to je res taka akustika, da je res fajn. No, potem morda ste tudi vaši gledalci opazili, da smo imeli Polka in Valček, to se pravi Televizija Slovenija. Potem v nedeljo je bil tudi en tak dober nastop, profesor Kuzma, mlajši, to ste verjetno že tudi ki je videli in je bilo čudovito. Ampak čaka nas pa zdaj v nedeljo pa en musical, ki ga nihče ne sme zamuditi v tem vašem prostoru, v tem vašem koncu, ki je tako blizu. To pa je Brilantina, to je svetovno znan musical, ki je odlično plešajo, pojo, to morate videti, dragi gledalci, v nedeljo, ob 9. zvečer. Ja. No in potem smo pa že pri naši predstavi, to smo že kar nekaj rekli, koliko bo ponovitev, potem nas pa čaka še skoraj v jeseni bi temu rekel, pa Nune v akciji. To je pa tudi musical, dober, odličen, jaz sem to seveda bil vse prej pogledamo, a ne, če je to za naš gledališče in tako naprej, pa lahko rečem, da je fantastično, da so odlično plešajo, ja, musical, vse veste, danes je to posebnost, a ne, in je treba videti, težko drugače ocenjuješ. No in potem je pa še opera, Prodana nevesta, odlično, moram reči, da sem gledal, ko sem bil še mlajši, Prodano nevesto, mislim, da v zaporedju ene petkrat, ker je pel Kecla vaš sokrajan Latko Korošec. Ne? In sem ga jaz ponovikrat, sem ga pelil k Vandam tukaj gor in po poti sva se pogovarjala iz Ljubljane pa do Zagorja. Čudovite stvari, kot da ga človek težko pozabi, kako je on to odpel, odigral. Meni je bil tudi zato tako blazno všečke, tudi igralc kot tak je bil super, Latko Korošec. Mi se ga ne morate spomniti, ampak je čudovito. No, ta
ta opera bo tudi prinesla študentu, ker vsako leto vzamemo eno operno predstavo, ali je to Mariborska, ali je to Ljubljanska, ker to je, naš oder je tako širok, veste, da je to 24 metrov širine in globine, tam nekje 20, da je to tak oder, ki to kar ponuja to vrstne projekte. Odlično. No in potem še na koncu pa bomo imeli pa še eno prireditev, ki bo pa sicer bolj, ne bom rekel interna, ampak manjša, ne? To je pa 70 let našega društva. V tem delu, tem koncertu pa želimo, torej prireditvi, pa želimo pokazati nekaj insertov iz naših predstav. Ko ste mi že prej vprašala, katera predstava mi je bila najbolj všeč, ampak bomo pa res izbrali tisto, kar nam je najbolj všeč, da bojo potem odpeli pa nekaj malega odigrali naši igralci in tako bomo zaključili tudi to 70-letnico in pa tudi to naše poletje. Ja, čestitke za vaš trud, vidim, da ogromno vlagate energije, veliko zagotovo tudi odrekanja, tako da mogoče še enkrat povabimo na premiero, lepo je biti muzikant drugi del, ki bo, če še enkrat povemo, 12. julija. 12. julija in Studenec. Takrat bo na odru tudi teta Mici. Siguren bo, upam, da so nekaj zagotovo. Je še kaj dodati k temu? Mislim, da ne. Prav je, da rečemo, da pričakujemo tudi iz vašega konca obiskovalce, sej to se tudi dogaja, se vidimo tudi po registracijah, vidimo, ne, da iz vseh koncev prihajajo avtobusi in ljudje in to nas veseli in to, ki zato tudi ustrajamo in bomo še naprej ustrajali, pa tudi take predstave izbira, da bodo ljudem všeč. Lahko bi se šli, to ni za to gledališče, to je to, da bi šli drugače, bolj tematsko, ampak ne. Želimo biti všeč najprej sebi, da smo mi zadovoljni, da mi damo nekaj, kar je kvalitetnega za nas, ne? Pa da damo ljudem tisto, kar želijo in zato je tudi tak uspeh v tem našem koncu. Se veste, da že 70 let ustraja, to ni komal, je kar veliko. Ja. Malo jih je. Ja. Tako da ste prehodili pravo pot, nadaljujete pravo pot, jaz vam želim veliko zdravja in seveda energije, veliko projektov še naprej in pa seveda, da se še oglasite tule v našem studiju. Hvala vam. Hvala za obisk in pa se vidimo, če ne drugi, na kakšni predstavi. Tako. Sigurno, tako. 12. Sigurno. Mi pa si privoščimo malce glasbe. Uživajte. Nič na svetu večno ni, ko to spoznaš, da bi vse, da se zgodi. Še en trenutek, še en dotik, bila si angel, a jaz nisem bil svetnik. Vse na svetu bi ti dal, za čisto vse, danes bi se pokesal. Vem, da me slišiš, vem tam nekje, poslušaj pesem, ki le zate je. Prevečkrat tiho sem ostal, prevečkrat nisem dal ti prav, vse to bi danes ti priznal, a te ni ob meni. Prevečkrat sama si bila, prevečkrat si me čakala, vse to bi rad povedal ti, a te ni ob meni. Vem, da nisem delal prav, in čisto vse danes bi na svetu dal. Za en trenutek, za en dotik, bila si angel, a jaz nisem
cvetnik. Prevečkrat tiho sam ostao, prevečkrat nisam dao ti prav. Sve to bi danes ti priznao, a te ni ob meni. Prevečkrat sama si bila, prevečkrat si me čakala. Sve to bi rad povedal ti, a te ni ob meni. Se tu bi rad povedal ti, a te ni ob meni. Se tu bi rad povedal ti, a te ni ob meni. Rebeka, odlično, diši, ko sem obljubila, sem se vrnila v tvojo družbo in kako potekajo zadeve? Poteka vse pod kontrolo? Vse je super, zdaj že voda vidimo, da vre za testenine. Lupem krompir, ga bom narezala in dodala tukaj le tej mešanici, ki sem jo že pripravila, tukaj noter imamo tofu, por, čebulo pa česen, skupaj z začimbami, veliko muškatnega oreščka. In v bistvu to je to, pa bom vse skupaj zmešala, popekla in bomo že lahko kar postregli pol. Tamle vidim, da imaš v vrsti postavljene kot vojake neke lončke. Ja. Kaj je to? V bistvu gre za eno od novejših znam, kde je na bio. Danes bom poskusila pripraviti še tele palačinke, no? Tukaj le vidimo embalažo. Gre v bistvu za pripravljene praške, s katerimi v bistvu ob dodajanju vode ali pa rastlinskega mleka, olja in tako naprej, že lahko pripravimo potem v kombinaciji s svežimi sestavinami pripravljene obroke. No? Tako da danes bomo naredili še palačinke zraven in mislim, da bojo prav super za pogrenadir maršu. Se pravi, glavni obrok pa še sladica bo na koncu. Odlično, komaj čakam, da se vrnem k tebi. Se pravi, sedaj boš, kako boš nadaljevala ta obrok do konca? Ja, v bistvu ta krompir bom narezala, ga dodala sem noter, malo popekla, vmes se bojo pripravile testenine in potem bom vse skupaj zmešala, popekla in že kar dala na krožnike. Krompir in vse skupaj boš potem zmešala. Tako. In to bo v bistvu ena celotna jed. Tako. Ne ravno za zajtrk, no. Je že bolj popovdanska jed, ampak ja, za vsakega bo malo za poskus. To je v bistvu glavna jed. Ali lahko to uporabimo tudi kot prilogo? Še kakšen drugi? Ali je to... Tradicionalno se je bolj uporabljalo to kot glavna jed, ampak dejansko se pa lahko uporablja danes tudi kot priloga, ne. Ob ne vem kakšnih drugih stvarih, lahko se zraven tudi solata postreže, je super, se mi zdi. Ali pa čist kaj druzga, no, še kakšna jed. Skratka, že sedaj je odlično za oči, zagotovo bo tudi okusno. Rebeka, ob koncu daje se zopet vrnem. Mi pa si poglejmo sedaj, kaj se je dogajalo pretekli teden v Zasavskem, na Zasavskem področju, na športnem področju. Marko, beseda je tvoja. Tatjana, hvala za besedo. Poglejmo, kaj je novega na zasavskih športnih novičkah, pa kar začnimo. Primož Roglič, izpisal slovensko športno zgodovino, postavil prvi slovenski kolesar, ki se je povzpel na zmagovalni oder v skupnem seštevku, ene od znamenitih tritedenskih dirk. Letošnji Giro d'Italia se je končal v nedeljo s kromometrom v Veroni. Na njem je Roglič storil dovolj, da je ugnal Španca Mikela Lando in se uvrstil na stopničke. Za Strahoveljčana, ki je kot prvi Slovenec oblekel rožnato majico vodilnega na dirki po Italiji, bo občina Zagorje na mestni ploščadi pripravila sprejem, začel se bo v sredo ob 18. uri. 27. kolom se je končalo prvenstvo za nogometaše v tretji ligi Center. Zagorjani so gostovali pri Kranjski Savi in opisali poraz 4-2, medtem ko je Ivančna Gorica klonila proti prvouvrščenemu Bledu z 1-0. Zagorjani so prvenstvo sklenili na drugem mestu, Ivančani na tretjem.
Prvaki iz Bleda se bodo v dodatnih kvalifikacijah za drugo ligo merili proti Dravogradu, zmagovalcu tretje lige Sever. Sezona je konec tudi za nogometaše v regionalni Ljubljanski ligi. V zadnjem 22. kolu je Rudar Trbolje visoko izgubil pri Kočevju, Svoboda Kisovec je doma klonila proti Beli krajini, Moravški Termit je remiziral z Interblokom, Kresniška Kokta si je razdelila plen Slovanom, Jevnica pa je ostala praznih rok v Ihanu. Kočevje se je s prvim mestom priborilo mesto v kvalifikacijah za tretjo ligo, v petem rangu bosta v prihodnji sezoni igrali ekipa Dolomitov in Jevnice. Ostali klubi iz širšega zasavskega območja so zasedli mesta v sredini lestvice. Na odmor so se odpravili tudi rokometaši. V zadnjem kolu skupine za obstanek elitne moške lige NLB je Doltekej Hrastnik na svojem parketu gostil Ivanški Sviš, slednje srečanje dobil s 25-29, že nekaj tednov pa je jasno, da se obe ekipi selita v drugo ligo, na sklepni tekmi sezone je bila tudi naša kamera. Z vašega vidika, kakšna je ocena današnje tekme? Zelo slabo, mi smo želeli danes tekmo dobiti, zmaga, da se poslovimo zmago iz prve lige, žal nam to ni uspel, vem, da so že glave drugje na tej tekmi, ampak žal ni to razlog, danes smo igrali slabo in to je tudi pol posledični rezultat. Selite se v nižji rang, že imate kakšne načrte za prihodno sezono glede igralskega kadra? Ja, upravo sestavlja ekipo, so pogovori. Jaz upam, da bojo fantje večinoma ostali. Po kakšni zasedbi bo dol v naslednjem letu, ne moramo še nič reči. Upam, da bo tako, ko je, če pa ne, pa bomo videli, se pravim. Uprava se pogovarja z igralci, jaz upam, da bo. Zakaj je rezultat takšen, kot je? Ne vem, zakaj je tak rezultat. Lejte, mi smo odigrali pošteno tekmo. Mladi fantje, ki smo danes imeli v ekipi, so svojo minutažo korektno izkoristili. Želja pred tekmo je bila predvsem to, da odigramo resno, kot se spodobi za prvoligaški rokomet. Čestitam tudi gostom za korektno fair play igro. Tako da pač lahko bi obrnili se tako, tekma se zlomilo v zadnjih petih minutah, lahko bi se tudi v drugo stran, mi smo veseli, da se je tako, kot se je. Se bodo po letošnjem izpadu v ekipi zgodile večje spremembe? Pri nam bo prišlo do večjih sprememb, odhaja 7 igralcev, nekateri končujejo, nekateri menjajo sredine. Mi smo se odločili zavestno v pomlajevanje ekipe, želimo dati priložnost domačim fantom, mladini, ki je že v mlajših selekcijah dokazala, da je sposobna igrati dober rokomet. Nekaj smo jih priključevali že zdaj sami končnici, nekaj jih še bomo, tako da vsekakor je za drugo leto naš cilj narediti neko novo sredino, zgraditi ekipo in v nekem obdobju, recimo 3-4 let, znova konkurirati za preboj v prvo ligo. Do lani so v celotnem poteku prvenstva zbrali 14 točk, Ivančani 10, v prihodnji sezoni jih bosta v prvi ligi nadomestili zasedbi Slovenj Gradca in Izole. Naslov prvaka je tudi v letošnji sezoni Roma v Celje, na drugo mesto so se zvrstili igralci Gorenja, na tretje pa Ribničani. Hrastniški kajakaš Peter Kauzer je evropsko prvenstvo v slalomu na divjih vodah zapustil z grenkim priokusom, v francoskem Pauju je ostal brez finala, potem, ko so mu sodniki v polfinalu naknadno prisodili 100 kazenskih sekund. Zasavec je tako končal na 30. mestu, v uteho pa mu je lahko srebrna medalja, ki jo je z reprezentanco Slovenije osvojil na ekipni tekmi. Na lanskem evropskem prvenstvu v Pragi je Hrastničan osvojil zlato medaljo v posamični konkurenci. Litijski tenisač Niker Zboršek je na turnirju serije ITF v bosanskem Kiseljaku z nagradnim skladom $25,000 svoje nastope končal v četrtfinalu. Po zmagi nad Hrvatom Franom Ninčevićem je bil za Slovenca usoden Latvijec Martis Pozus. Ta je slavil 7-5 in 6-3. Namiznoteniški igralec Darko Jorgič je na zelo močnem mednarodnem prvenstvu Kitajske ostal brez preboja med 32 najboljših. Po dveh zmagah je Hrastničana izločil Francoz Emmanuel Lebeson, sicer 31. igralec sveta. Z vami sem bil Marko, to je bil Zasavski športni teden v nekaj minutah.
Se vidimo prihodnič. Spoštovane gledalke in gledalci, še vedno ste v družbi Merice Dobrega. Z mano v studiju pa že naslednja gostja in sicer Mateja Sladič-Vozel iz Zavoda za kulturo, mladino in šport Litija. Pozdravljeni, Mateja, dobar dan. Lepo pozdravljena in dobrodošla v naši družbi. Hvala lepa, lepo je tukaj pri vas. V studiju smo vas povabili z enim posebnim razlogom. Trenutno že poteka en tak lep, prijeten festival, pa bi mogoče kar sama malce več o tem. Seveda, v Litiji že poteka Tačko festival, za vse tiste, ki še niste slišali za to. Včeraj se je pričelo v naši knjižnici, ampak pravzaprav se je to pričelo pred 8 leti. Smo začeli s tem festivalom v spomin na Naceta Simončiča, našega rojaka litijskega, poznanega lutkarja, seveda režiserja. In na osnovi tega, da bi radi med ljudi, med otroke nekaj dobrega spodbudili, spoštovanje do kulture, do živali in sožitja, smo nekako zasnovali Tačko festival. V začetku je potekal samo 2 dneva, zdaj imamo pa že 5 dni, tako da se cel teden nekaj veselega dogaja po Litiji. Veliko lepega smo se naučili v teh letih, spoznali veliko dobrih in prijaznih ljudi. Dnevi so porazdeljeni po različnih enotah, se pravi po različnih ustanovah v mestu Litija. In poteka po našem koledarčku, po Tačkovem koledarčku, vsak dan nekaj zanimivega in luštnega se dogaja. Tako da moram povedati, da v prvih letih smo otroke povabili le v gledališče in na dogajanje v parku na stavbah v Litiji, kjer so se srečali s kužki. Povabili smo k sodelovanju različna kinološka društva in pa službene pse, kateri so prikazali svoje delo, svoje, s čim se vse ukvarja in to predstavili otrokom na takšen prijazen otroški način. No, pred mislim, da 3 leti smo pa to nadgradili in povabili k sodelovanju še glasbeno šolo Litija, pa mestni muzej Litija. Tako da nastaja vedno več luštnih dogodkov, na katerih se srečuje vedno več obiskovalcev. No in komu vse pa je namenjen Tačkov festival? No, tako, Tačkov festival je bil v osnovi namenjen otrokom, ampak smo stremeli tudi k temu, da tudi starejše povežemo v ta festival. Zato imamo tudi en večer namenjen za starejše obiskovalce in to je spominski večer na Naceta Simončiča, na osnovi katerega je tudi nastal ta festival. Spoznali in srečali smo že veliko gostov, ki so bili povezani z delovanjem Naceta Simončiča, predvsem z radovednim Tačkom, katerega verjetno mlajše generacije ne poznajo toliko, starejše pa. To je bila ena oddaja, ki je bila na radioteleviziji 13 let in za njo je tudi gospod Nace Simončič dobil Viktorja. Tako da letos smo tudi veseli, lahko povemo, da smo dobili dovoljenje, da lahko predvajamo v knjižnici ponovitve teh radovednih Tačkov. Kako vam je to uspelo? To verjetno je skrivnost, ampak zasluga direktorice knjižnice Litija, da so to uspeli in smo videli, da je obisk zelo dober in da tudi zdaj najmlajši spoznavajo Tačka v drugačni luči, ne samo kot eno maskoto oziroma eno festivalsko, kot festivalsko lik, ne, kot festivalski lik, ampak no, da spoznajo tudi njegovo zgodovino, zakaj na osnovi tega je to nastalo. Ne. No, kot sem pa že govorila o teh gostih, smo pa na ta prvem srečanju imeli hčerko Naceta Simončiča, gospo Marušo Cerar, potem so bili Andrej Kurent, igralec, ki je z njim sodeloval, pa Matjaž Laboda, to je lutkar, ki je tudi z njim sodeloval, pa Irena Struna Arko iz RTV Slovenija, takrat, ko so skupaj ustvarjali te oddaje, Primož Suhadolčan, pa zelo veseli smo bili odziva oziroma obiska gospe Ivanke Mežan,
No, letos imamo pa v gostih v četrtek zvečer ob 7. uri v knjižnici gospoda Mitja Ritmaniča, ki pa ustvarja lutke in nam bo veliko povedal tudi o tem. Zato tudi odrasli vabljeni v knjižnico letijo v četrtek. Letosni program je zelo pester, bogat. No, včeraj so bili v knjižnici Litija, kot sem že omenila, pride vedno naša maskota Tače, katerega imamo zdaj že tretje leto in navdušuje po mestu Litija. Že prej smo na Facebookih pa na teh spletnih portalih oglaševali na odzeh, pa ga lahko pa otroci srečajo tudi v živo po mestu Litija. Včeraj se je tudi sprehajal. Pravkar poteka v glasbeni šoli glasbena predstava za otroke. Seveda bo tudi Taček tam, da se še glasbeno izobrazi. Jutri bodo vsi lepo vabljeni v mestni muzej Litija. Dopoldne se bodo lahko srečali z življenjem na Aljaski, s temi aljaškimi psi. Jih bo predstavil tudi Taček kot svojega prijatelja, enega kuška, in pa popoldan tudi za izven. Dopoldan ponavadi pridejo vrtci pa šole. Popoldan bo pa tudi za izven, za otroke, ki dopoldne ne bodo uspeli priti v muzej, tudi Taček v muzeju. Tako da to je zdaj ta tridnevno dogajanje. V četrtek pa petek, to je pa že od vsega začetka, imamo pa v gledališču, v kulturnem centru predstave gledališke za otroke, pridejo šolski in vrtčarski otroci, ki se v bistvu zamenjajo po tem dogajanju, so potem v parku. Letos pridejo Tačke pomagačke predstaviti svoje delo, pa društvo Tačke in Repki bodo predstavili. To so lokalna društva? Tačke pomagačke so tudi iz drugih krajev. Pridejo pa mislim, da domače Tačke pomagačke kuški iz tega društva. Društvo Tačke in Repki prihaja iz Hotiča, imajo tudi pasjo šolo oziroma so kinologi, pa učijo in bojo predstavili takšne zabavne igrice in pa predstavili bodo delovanje skupine oziroma društva Alfa Kan, tako da bo zelo pestro do dogajanja tudi v parku. To bo v dopoldanskem času. Zelo veseli smo obiska, ki je res velik, ker se šole lepo odzivajo na naša povabila. No, v popoldanskem času pa ne povem, da smo pred, mislim, da 3 leti uredili s pomočjo mestne skupnosti Litija in občine Litija tudi pasje Tačkovo igrišče ob Savi, na drugi strani Save. Ugrajeno je lepo in tam imajo ovire in tudi kuški se lahko tam naskačajo brez povodca. Tam bo pa igre brez meja, ki ga bo organiziralo društvo Tačke in Repki. In so vedno zelo zabavno, ker nekateri kučki obogajo, nekateri nikamor se ne premakne, eni bi samo jedli, drugi pa vse posod je polno. Ja, tako. Tako da je zelo zanimivo to dogajanje tudi na Tačkovem igrišču. No, v petek dopoldan pa ponavljamo to gledališko, ker je tako obiskovalcev, da imamo še v petek dopoldan na gledališče in v parku dogajanje. Popoldan je pa zaključek festivala. To je pa vedno v parku na stavbah. Tam je veliko dreves starih, kostanjev, jesenčka, imamo veliko stojnic, pride ponavadi, imamo knjižnico pod kostanji, potem pride pasja frizerka, letos bo to modne Tačke iz Trbovelj bodo, pridejo lastniki skuški po frizerju. Potem imamo veterinarko, ki pove svoje, različna pa kinološka društva predstavljajo svoje dejavnosti. Letos bomo imeli na novo tudi posebno Tačkovo stojnico, ki imamo majčke Tačkove, lončke, vrečke, denarnice, peresnice, to so ustvarjali tudi v VDC-ju Litija in smo zelo hvaležni, da so se nam priključili k našemu projektu, tako da so ustvarjali tudi na temo Tačka. Z nami bo tudi kuhla okrepčevalnica, ker že bo zdaj že tretje leto to delala Tačkove palačinke pa sladoled. In pa veseli smo, da se je našemu projektu poleg kuhle pridružila tudi okrepčevalnica Tisa in vsako leto v tem tednu pripravijo posebno sladico, Tačkovo sladico, na katero so otroci vedno navdušeni. Tako da je zelo veliko bo dogajanja. No. Imeli bomo tudi seveda program. Pozabila sem moment, da že vsa leta potekajo natečaji, sicer likovni, letos je tudi fotografski natečaj in dramsko besedilo oziroma igrico, tako da smo bili veseli, ker je prišlo na natečaj kar čez 600 risbic,
katere so razstavljene v knjižnici Litija in si jih lahko ogledajo v času festivala in mislim, da še cel juni. Fotografska razstava bo pa na ogled v kulturnem centru v času v petek pa v četrtek, tako da lepo vabljeni tudi na ogled tega. Smo pa objavljali na našem Facebook profilu Tačko festival vse fotografije in vse sodelujoče, tako da se dogaja nam zdaj že dva meseca v tem tačkovem duhu, ki nam prenaša same dobre stvari in nas spodbuja k temu, da to tudi delimo med druge in se imamo res lepo, ker sodelujemo poleg ZKMŠ-ja, smo s knjižnico to zastavili in zdaj se pridružuje našemu temu festivalu zelo veliko še drugih soustvarjalcev, društev, posameznikov, ki se čutijo nekak pripadnik temu festivalu kot litijskemu otroškemu festivalu. Tako da res lepo je delati v takšni ekipi in tudi mislim, da bo v petek popoldne ta zaključek bogat. Poleg vsega, kar sem prej omenila, bomo imeli še delavnice, ki jih vedno pripravi Mladinski center iz Litije. Stvarjali se bodo, mislim, da kuški iz balonov, pa na novo imamo fotokotiček, se bo lahko ustvarjali nove fotografije. Imeli bomo pa letos kot novost tudi en ansambl Lušten pikolovci z domačimi glasbeniki mladimi, ki bo igrali otroške pesmice in pa podelili bomo vse nagrade vsem tem sodelujočim v našem, na naših natečajih. Tako da dogajanja je mnogo, imamo se fajn v glavnem. No. Skratka, opazila sem, da je veliko dogajanja, da imate veliko obiska, skratka, ste zelo uspešni, ampak vseeno, v začetku, odkot ideja za Tačko festival? Ideja je nastala v glavah knjižničark, ki so zbirale svoje, mislim, ki so zbirale stvari Naceta Simončiča, ki so pripravljali leta 2011 prvo spominsko slovesnost, ki je bila v manjšem krogu na občini Litija. In potem se je iz tega so se razvili ideje, da bi lahko nadgradili to njegovo delo, njegovo pomemben prispevek v slovenskem prostoru, ne samo v našem, ampak res v slovenskem, na področju lutkarstva, da bi to nadgradili v Litiji. Ne? Ker tudi osnovna nit našega dela je, da spodbujamo lutkarstvo, da damo temu malo večji poudarek, zato tudi povabimo skupine oziroma gledališča profesionalna, ki se z lutkami ukvarjajo, da tudi otroci poleg gledališča za otroke spoznajo tudi delo z lutkami, ker je zelo zanimivo, ker vse to vidimo lahko po televiziji, ne? Ampak ne gre veliko otrok starši samo lutke gledati v gledališče. Na tukaj imajo pa možnost, da vidijo, kako to nastaja, kako postavijo oder, potem spoznajo po predstavi, recimo njihov oder, ta manjši. Ne? Včasih tudi lutke dajo pogledati otrokom, da jih lahko utipajo, če so pa kakšne takšne, ne, zanimive. Tako da res, Nace Simončič je pustil en velik pečat v svojim delom v slovenskem prostoru in na osnovi tega smo začeli potem nadgrajevati. Pa ta sožitje s kuški, z živalmi, ne samo s kuški, ampak odnos do živali. Ne? Veliko krat vidimo vse posod zdaj po televizijah, spletih, kjerkoli, da se ne dogajajo lepe stvari in se nam je zdaj pomembno, da je že v otrocih vzgojimo to, ta spoštovanje tudi do živali, poleg vseh ostalih kulturnih in teh prispevkov, ki jih vključujemo v festival. No in vsako leto dodate nekaj novega, skratka, festival se širi. Seveda, trudimo se, da se širi, veseli smo, da imamo podporo občine in mestne skupnosti Litija in vseh sponzorjev, ki nam priskočijo na pomoč. Res, da nimamo velikega budžeta, ne? Ampak se trudimo s svojim znanjem pa s talenti narediti res nekaj dobrega in dati srce v to, ta dogodek, ki ga delamo. Kakšne spomine imate pa vi, Natačka in pa Marka? jaz sem še ta generacija, ko je bilo to po televiziji. Ja. In sem to gledala, to se spomnim, res je zdaj že res veliko let, nisem to, razen ta teden, no, kaj je bilo v knjižnici, sem se spomnila tega. Ampak vem, da smo primeru sedeli, sem sedela sama na kauču in sem poslušala, ker je bilo vedno kaj zanimivega. Pa televizija, pa lutke, pa to povezano, tako da je bilo lepo vedno. Ja, res je. In v mnogih otrocih je posil
nek pečat in neke lepe spomine. Sigurno, to opažamo tudi na obrazih staršev, ki sedaj pripeljajo otroke gledati to, te posnetke oziroma te oddaje v knjižnico, da so v bistvu starši bolj veseli, presenečeni in uživajo tisti predstavi skor kot otroci. Ne? Tako da je za ene in druge tako, prijetno in koristno. Tako. Gospod Mateja, mogoče še enkrat povabilo? Jaz vabim vse ljubitelje dobre družbe, ljubitelje kuškov, ljubitelje kulture, umetnosti, potem vse, takšnega druženja, prisrčnega vabim v Litijo, predvsem na naše popoldanske dogodke, ker dopoldanski so večinoma vsi zasedeni, v muzeju ob 5:00 v sredo, se pravi jutri, potem v 5:00 v četrtek na Tačkovo pasje grišče, če imate pasjega prijatelja, ga pripeljte sabo, pa boste videli, koliko zna, koliko boga. In pa seveda v petek popoldan na zaključno prireditev, ki se bo pričela ob 16:30 uri v parku na stavbah, kjer se bo dogajalo res veliko zanimivega, pestro bo zabavno, sladko, prisrčno, tako da lepo vabljeni v Litijo na naš 8. Tačkov festival. Skratka, veselo in prijetno bo. Sigurno. Gospa Mateja, hvala lepa za vaš obisk v našem studiu. Hvala vam. Seveda, če ne prej, se drugo leto ponovno vidimo tukaj kot danes, drugače pa veliko uspehov še naprej. Z veseljem pridem, hvala lepa, hvala enako. Mi pa si privoščimo kratek glasbeni premor. Kdo je srečen, ko te gleda, to poznam, to imam. Kdo se trudi, kdo me ljubi, to si ti, veš, da si. V dan, ki ne mine, najin krik je odmev. Ko se prebuja, se zavesti, kot sonce, ki vzhaja, dan zažari. A to ni dovolj, želim si še več, biti s teboj, to mi je všeč. To, oh, oh, to, oh, oh, to, oh, oh, to. Kdo odpušča, to poznam, to imam. Kdo ustraja, kdo je muza, to si ti, veš, da si. Cel svet, ko utihne, najin krik je odmev. Ko se prebuja, se zablesti, kot sonce, ki vzhaja, dan zažari. A to ni dovolj, želim si še več, biti s teboj, to mi je všeč. To, oh, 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 to, oh, oh, to. Don't
Spoštovane gledalke in gledalci, tudi tokrat imamo v sebi prijetno sogovornico in sicer gospo Majo Hvala. Maja, prisrčna dobrodošlica in seveda dobro jutro. Dobar dan tudi vam. Ja. Ste vršilka dolžnosti kulturnega centra Delavski dom Trbovlje. Sem prav povedala? Res je. Ob odhodu prejšnjega direktorja na ministersko mesto so me imenovali za vršilsko dolžnosti. In kaj se dogaja v vašem društvu? V Delavskem domu Trbovlje se dogaja ogromno stvari, tako kot že vrsto let. Tudi sedaj nadaljujemo z vsemi dogodki. V tem mesecu, koncu maja in pa zdaj v začetku junija je veliko dogodkov, ki so povezani s praznikom občine Trbovlje. Mm-hmm. Tudi proslava občine Trbovlje se je vršila. V mesecu maju je bilo veliko dogodkov povezanih z javnimi zavodi. Naša glasbena šola je praznovala 80 let. Potem smo imeli dogodek že nekako tradicionalen, konferenca 3 s srednjo tehnično in poklicno šolo in potem še nadaljevanje z Zasavsko ljudsko univerzo. V mesecu maju smo imeli tudi 2 zelo uspešni predstavi naše sokrajanke Tanje Ribič, Ta kot je mala, obe predstavi sta bili razprodani. Sedaj pa se pripravljamo naprej na poletje in na jesenske mesece, ker bo tudi zelo veliko dogodkov. No, in v zadnjem času se je Delavski dom Trbovlje uveljavil kot eden od centrov novomedijske kulture ne le na državnem, temveč tudi na svetovnem nivoju. Pa bi mogoče, kateri je najbolj prepoznaven dogodek, ki bi lahko o tem povedali? Res je, Delavski dom je že nekaj let nazaj, se pač tega področja zelo temeljito se je lotil, tako da so, jaz bi izpostavila tri dogodke oziroma 3 stvari. In sicer jesenski festival Speculum Artium, ki je že nekako tradicionalen. Potem je četrti dritelj, virtualni muzej rudarjenja, kjer se povezuje ta nekako rudarstvo s to novo medijsko tehnologijo. Lahko povem, da se bo v poletnih mesecih ta muzej tudi nadgradil in sicer v sodelovanju z občino, z projektom Interreg, bomo dodatno nadgradili z sobo pobega, to je Escape Mine, kjer se bo tudi ta nekako tradicionalna rudarska dediščina nadgradila z virtualno umetnostjo, z novomedijskimi vsebinami, tako da nekako v septembru pričakujemo otvoritev. Potem je pa še en projekt, ki se je pa zdaj nekako po večletnih prizadevanjih bivšega direktorja skupaj z ekipo Delavskega doma, smo v mesecu maju pridobili odločbo Ministrstva za kulturo in sicer za nek večji projekt Mreža centrov raziskovalne umetnosti in kulture, kjer se tudi povezujejo akteri na tem novomedijskem področju, digitalnem področju. In sicer bo Delavski dom vodilni partner, zraven sta še Koper in pa Maribor, ker naj bi se tudi nekako te novomedijske vsebine vzpostavile, med drugim tudi laboratorij, kjer bo vodja dr. Maša Jazbec, tako da upamo, da bo tudi ta projekt uspešen. No in glede na to, da delujete s širokim spektrom, ali sodelujete tudi z ostalimi javnimi ustanovami in v bistvu kako sodelujete in se povezujete? Seveda, sodelujemo z javnimi zavodi, največ z občine Trbovlje in tudi z društva občine Trbovlje so veliko v našem delavskem domu. Kulturna društva iz Trbovelj imajo večino sedež v Delavskem domu Trbovlje, recimo mažoretke, pevski zbori in podobno. Potem sodelujemo veliko z glasbeno šolo Trbovlje, z Zasavsko ljudsko univerzo, s knjižnico, z mladinskim centrom, recimo v poletnih mesecih organiziramo letni kino, tako da Delavski dom živi 365 dni v letu. Seveda ne samo zaposlenimi Delavskega doma, ampak tudi z vsemi ostalimi, ki deluje na tem področju. Odlično. Kaj pa nekdani direktor? Sedaj je zdajšnji direktor za kulturo, gospod Zoran Poznič, kot ste že omenila. Si lahko še vzame kaj časa in vas pride pogledati? Jaz mislim, da obveznosti mu nekako ne dopuščajo, da bi kaj velik časa preživel še z nami, no. Vsekakor pa smo ga prednji odšel poprosili za kak nasvet, no, za kakšno nadaljne korake, tako da smo ga z veseljem pač poslušali, tako da to je to. Gospa Maja, kaj je še
treba dodati vsemu temu, kar ste že povedali? Ja, jaz bom tako rekla, delavski dom je pač ena velika ustanova, tako zgradba kot vse ostalo, kar deluje v njem. Je res, da je letos bo praznoval 63 let, tako da bo tudi počasi treba narediti nekaj na sami zgradbi, bo počasi treba malo večja vzdrževalna dela narediti, vsebina pa upam, da bo ostala, no, vsaj te glavni dogodki, drugače bo pa treba pač nekakšno sredino najti med samo zgradbo pa med dogodki v njej. Kakšne so pa vaše vizije, mogoče v prihodnosti? Je obstoječe ali še kaj dodati zraven? Tako kot sem rekla, zdaj bo najprej glavna te dva projekta nadgradnja četrtega dritla z sobo pobega, da bo to uspešno zaživelo in ta mreža Centrov raziskovalnih umetnosti. Pa tudi dogodki, ki se že odvijajo, mogoče tudi bi malo več vsebine dali na tako, kako ne rečem, za širšo publiko. Tako je bila recimo zdaj predstava Tanje Ribič, ko so se res veseljem ogledali, tako da je mogoče malo se porazporedi za širšo publiko in mogoče tudi ostalo za novo medijsko delo. Pa te da zajame vse populacije. Ja, morda še kakšno povabilo na kakšno prireditev? Ja, z veseljem bi povabila vse gledalce najprej ta petek in soboto na Andoht in Nohšiht, ki jih občina Trbovlje praznuje. Potem v nadaljevanju 1. julija imamo koncert mešanega pevskega zbora iz Skopja, France Preširen, katerega dirigent je gospod Šopov. In potem v mesecu septembru v Escape Mine in seveda še kasneje na Speculum Martium. Odlično. Dogaja se in dogajalo seveda. Se bo. Gospa Maja, hvala lepa za vaš obisk v našem studiu. Seveda vas sedaj vabim v kuhinjo, kjer bomo preizkusili, kaj naša Rebeka danes skuhala za naše gledalke in gledalce in pa seveda tudi za nas. Hvala lepa hvala še enkrat. Rebeka, vidim, da že imaš pripravljeno. Povej, okay. Kako je vse skupaj potekalo? Ja, v redu, brez zapletov. Glih prav sem v bistvu zaključila vse skupaj, tako da zdaj vabljene, da si kar vzamete, pa da preizkusite. Ne? Skratka, omenila si, da je to tradicionalna, bom rekla, lokalna jed. Ja, res je. Mislim, zasavska jed je, jaz mislim, da ni vezana na kraj, ampak bolj na regijo. Zdaj gre v bistvu za jed knapov, jed, ki so pač pretekle generacije kar dobro poznale, ker so jedle vsak dan. Danes se srečujemo na festivalih, na kulinaričnih tekmovanjih in tako naprej. Mislim pa pač, da ima velik potencial, nasploh pač grenadir marš kot jed, tudi za turizem. Ne? To je tisto, kar včasih zasavci malo pozabljamo, ampak jaz mislim, da bi bilo treba pač ta kulinaričen potencial, ki ga imamo, dobro izkoristiti. Odlično. In tudi palačinke so odlično uspele. Tako. Tako da obrok je pripravljen. Preostane nam le še to, da preizkusimo. Hvala lepa tudi tebi za obisk in pa za tale, bom rekla že, nauči dober obrok. Gospa Maja, izvolite, bomo hvala. Mi tole kar preizkusili in pa seveda hvala lepa še enkrat obema za obisk v našem studiju. Hvala. Ja, dragi moji, tudi tole torkovo merico dobrega smo pripeljali do konca. Preostane mi le še to, da vam zaželim lep dan. Ne pozabite, da je življenje kratko, zato kršite pravila, odpustite hitro, poljubljajte počasi, ljubite resnično in smejte se nenadzorovano. Skratka, hvala lepa za vašo pozornost in srečno do prihodnjič.